Dobar dan in lep pozdrav. Kot je že predsednica rekla, me je izvršilni odbor pooblastil, da sem koordiniral, ne toliko pisal, predvsem koordiniral pripravo tega programa. Pri pripravi programa je sodeloval 10 podjetnikov in nekaj univerzitetnih profesorjev, zato rečem, da je bilo včasih kar težko uslediti teorijo in prakso, torej profesorje in pa same podjetnike, ki so si želeli določene zelo konkretne in realne rešitve, ki jih vsakodnevno čutijo na terenu. Če boste pogledali to gradivo oziroma ta program, ki je pripravljen na več kot 100 strani, potem ga lahko razdelite na nek način na 4 sklope. Prvi sklop je posvečen analizi stanja. Najverjetne se boste vprašali, zakaj smo toliko pozornosti posvetili sami analize stanja, ampak odgovor je zelo preprost. Ker smo želeli tudi našim ljudem zelo jasno povedati, kje smo in zakaj smo v takšno situacijo prišli, zakaj smo Slovenijo oziroma zakaj so Slovenijo zavozili. In kar je še bistveno, ne, poskušali smo jasno pojasniti, zakaj nekateri utopični principi, ki jih danes nekatere novo nastajoče stranke poudarjajo, ne prijemajo in ne bodo prijeli tudi ne v prihodnosti. Analizi smo se posvetili tudi zaradi tega, ker smo prepričani, da bo pred to volilno kampanjo ogromno demagogije, ker se bodo sadile rožice in se bo predvsem poskušali volivcem pojasniti, kaj vse se bo delil, manj pa bo tistih, ki bomo pripravljeni volivcem povedati resnico v obraz, da nas ne čakajo rožnati časi in da nas čaka predvsem zategovanje pasu oziroma, če uporabim Churchillove besede, kri, znoj in solze. Jaz verjamem, da so to neprijetne besede, da volivci radi slišajo prijetne stvari, ampak mi smo se v Novi Sloveniji zavestno odločili, da ne mislimo iti v to volilno kampanjo s socialno demagogijo, ampak želimo ljudem povedati resnico, tisto, kar mislimo, da je potrebno narediti. To je prvi sklop v programu. Drugi sklop je na nek način filozofski okvir. V tem filozofskem okviru smo želeli utemeliti in postaviti temelje krščanski, demokratski, ekonomski politiki. Žal moramo ugotoviti, da se tudi na svetih naše stranke oziroma na organih naše stranke čutijo kakšne posledice več desetletij socializma, da je ljudem ta vzgoja postila določene posledice in da ljudje vse prevečkrat razmišljajo, kaj bo država še dala, kaj se bo delil, manj pa je razmisleka o tem, kaj bomo ustvarili, kako bomo naredili okoliščine in okvir, da bodo podjetja lahko živela in ustvarjala. Zaradi tega smo določen del tudi posvetili filozofskemu okviru. Potem sledi tretji del, kjer smo se lotili temeljnih izhodišč našega ekonomskega programa. Te stvari so zastavljene tako, da so uporabne za vsa področja, oziroma če hočete od kmetijstva, energetike, zdravstva, kjerkoli. Mi smo v tem programu postavili določene principe, ki se jih da uporabiti na vseh področjih. Prav povsod. In te temeljni principi so, da se bomo ves čas zavzemali za nižjo obdavčitev, da se bomo ves čas zavzemali za poenostavitev postopkov in da bomo si prizadevali za večjo odprtost slovenskega gospodarstva. To so tri temeljne usmeritve, ki jih bomo na vseh področjih uporabljali. In zadnji del tega programa, ki vas bo najverjetneje najbolj zanimal, pa je akcijski načrt. V tem akcijskem načrtu smo pa navedli nekaj več kot 25 konkretnih stvari, ki jih je potrebno nemudoma urediti, zadeve takoj začeti delati, da bomo zaustavili izseljevanje, da bomo začeli zmanjševati brezposelnost in da bomo tudi na nek način zagnali gospodarstvo. Tukaj nismo kaj veliko filozofirali in dogovezali, ampak smo predvsem napisali konkretne ukrepe, s katerimi želimo, da se soočimo in da se jih lotimo takoj neposredno, ko bomo morebiti prevzeli odgovornost za vodenje države po naslednjih predčasnih volitvah. Preden pojasnim še kakšen detalj, bi vam na hitro samo še koncept te sheme razložil. Torej, mi smo ta naš gospodarski program temeljili na treh bistvenih vrednotah, ki so značilne za vsako konzervativno, desno usmerjeno politično stranko širom po svetu in širom po Evropi. Torej, mi smo naš program temeljili na pravičnosti, svobodi in varnosti. Na te tri temeljne vrednote smo postavili našo krščansko, demokratsko, ekonomsko politiko, ki je
utemeljena v socialnem tržnem gospodarstvu. Bistvo socialnega tržnega gospodarstva je, da najprej mislimo in delamo vse, da ustvarimo, šele na to lahko delimo. To je ključna in bistvena zadeva. In pomaga država lahko samo tistim, ki si sami ne more pomagati, ne pa tistim, ki nočejo delati oziroma ne želijo delati. In naš cilj je uspešna Slovenija in za to uspešno Slovenijo smo mi predvideli predvsem tri ukrepe, s katerimi je, katere je predsednica že predstavila in že povedala, to so te trije. Znotraj posameznih ukrepov smo pa poudarili vse še tri konkretne ukrepe, ki imajo tudi posamezne cilje. Recimo, z nižjim DDV-jem želimo predvsem spodbuditi potrošnjo. Z nižjo obdavčitev dela želimo predvsem povečati konkurenčnost slovenskega gospodarstva. In z uvedbo socialne kapice, ki bo najverjetneje zelo delikatna zadeva za marsikoga, želimo preprečiti odliv mladih, visoko izobraženih, sposobnih posameznikov, ki danes zaradi enormne obdavčitve bežijo iz države in to je tisti del slovenskega prebivalstva in tisti del generacije, ki je poklican za to, da ustvarja novo dodano vrednost. In če nam bodo te ljudje odšli iz države, potem se ne piše dobro. Enostavni postopki. S tem smo želeli povedati, da je Slovenija prenormirana, to ugotavljajo vsi, da so stvari prekomplicirane in zaradi tega smo želeli konkretno predstaviti ukrepe, kako in na kakšen način skrajšati umeščanje objektov v prostor. Pri pripravi teh ukrepov so nam predvsem pomagali posamezniki, tukaj se moram določenim podjetnikom zlasti iz štajerskega dela zahvaliti, ki so projektanti, ki so arhitekti in ki se ukvarjajo z dokumentacijo za vložitev gradbenih dovoljenj tako v Sloveniji in kot v Avstriji in smo poskušali in prisluhen in seveda tudi upoštevati njihove predloge in v našem programu smo se zavzeli za avstrijski model izdajanja gradbenih dovoljenj, kaj to konkretno pomeni. Če pri nas podjetnik prinese vlogo za gradbeno dovoljenje na upravno enoto, bodo šli tam uradniki gledati od odstavka do odstavka, od člena do člena in zaradi tega izdaja gradbenih dovoljenj traja tako dolgo. V Avstriji je koncept obrn. Če dokumentacijo za gradbeno dovoljenje pripravi neko projektantsko podjetje, nek arhitekt, on s svojim žigom jamči, da stoji za tem. In uradnik na upravni enoti, če hočete, samo pregleda, a je to podjetje, arhitekturni oziroma projektantski biro, ima vsa dovoljenja in je verodostojen in v tukaj naprej se gradbeno dovoljenje izda. Potem hitrejše črpanje evropskih sredstev, tukaj smo se izredno zalagali, tudi v državnem zboru smo predlagali konkretne ukrepe, kako črpati ta sredstva iz sedanje in bodoče finančne perspektive, ne bi šel v detalje, ker ste to imeli priliko poslušati. In poenostavitev javnega naročanja. Tukaj smo upoštevali predvsem predloge obrtne zbornice Slovenije, ki opozarja, da za pri javnih naročilih ne bi smela biti najključnejši kriterij za izbor, najnižja cena, ampak predvsem najbolj gospodarna cena, da izločimo dampinške cene. Razmišljamo pa tudi o licitaciji navzdol, če razumete, kaj hočem povedati, in sicer, da je javno naročilo v smislu, da se postavi cena, potem se pa licitira navzdol. Če grem pod še ta naš tretji sklop, odprto gospodarstvo, mi stavimo na privatizacijo, mi privatizacije ne razumemo kot razprodajo slovenskega premoženja, ampak predvsem kot iskanje odgovornih lastnikov za podjetja. Kot iskanje lastnikov, ki bodo podjetja razvijali, ki bodo ohranili še naprej delovna mesta. In privatizacijo vidimo predvsem kot način, kako odrezati lobije in druge, ki državna podjetja izčrpujejo. V zvezi z reformo trga dela, nas tudi številni podjetniki, ko poslanske skupina obiskuje po terenu, opozarjajo, da je trg dela preveč rigiden in da so potrebno spremembe, kaj konkretno predvidevamo, smo zapisali v akcijskem načrtu. Povečanje plačilne discipline, morda bo ta ukrep zbudil predvsej pozornosti in bodo mnenja zelo deljena. Mi tukaj predlagamo naslednje, da podjetniku oziroma odgovornemu posamezniku, ki je odgovoren za to, da se delavcem ne plačujejo prispevki za
pokojninsko, zdravstveno in socialno varstvo, če se to ugotovi, da ta podjetnik ne sme ustanoviti podjetja v naslednjih 5 letih. Kot sem rekel, tukaj je bilo ogromno dileme, ker je ena izmed naših temeljnih vrednot tudi svoboda, to pomeni svobodna podjetniška pobuda, ali ne bi ta ukrep na nek način tudi zavrl to svobodno podjetniško pobudo, ampak hkrati pa imamo tudi druge dve vrednote, to sta varnost in pravičnost in vsi nas opozarjajo, da je plačilna nedisciplina problem in mi smo to videli kot edini način, da ta začaran krog presekamo, ker če vprašate, kdo izigrava sistem. Sistema ne izigravajo pošteni podjetniki, tisti pošteni podjetniki velikokrat najemajo celo kredite, da lahko plačajo prispevke svojim delavcem, medtem ko pa imate nepoštene podjetnike, ki verižijo in ustvarjajo podjetja od enega do drugega in posod pustijo delavce na cedilu. In prepričani smo, če bojo te stvari uresničene, potem nas zagotov čaka boljša Slovenija. Za konc bi rekel samo to, kar izhaja tudi iz analize stanja, da se je Slovenija vse do leta 2008 približevala najrazvitejšim, danes se v teh najrazvitejših tako ali drugače oddaljujemo, da žal zares nikoli nismo uveljavili pravo tržno ekonomijo, da še danes imamo dogovorno ekonomijo, ali si to priznamo ali ne, da so naše ključne težave, da se zakonodaja, ki je sprejeta in ki je na nekaterih področjih tudi dobra, da se ne izvaja, da je v vseh teh 10 letih se z državnim premoženjem upravljali politično, da smo imeli državne banke, ki so ustvarile enormno luknjo, čeprav je bila ta gospodarska kriza za vse banke enaka, tako za tiste v tuji lasti, kot tudi za tiste v domači lasti obstaja enormna razlika med poslovnimi rezultati in to predvsem zaradi politike in načina, kako so te banke delovale. Naredili smo temeljno napako, ko smo šli namesto v racionalizacijo državnega aparata v zviševanje davkov, namesto v reform smo šli v še večje zadolževanje. Problem, ki ga ima Slovenija, je ta, da je najbolj obdavčen srednji razred, od srednjega razreda je odvisen vzpon te države oziroma par z države. Vse vam pove podatek, da 15% slovenskih državljanov, 15% ljudi, ki predstavljajo srednji razred, plačuje kar 61% dohodninskih prihodkov. Ta statistika, ta podatek se nam zdi nevzdržen, seveda, zato smo tudi predlagali v programu noter spremembo dohodninske lestvice. Da smo pretirano obdavčeni je dejstvo. Imate skupino držav, ki imajo visoke davke na potrošnjo, to so zlasti skandinavske države in imate drugo skupino držav, ki imajo visoke davke na delo. To so zlasti Baltik in pa vzhodna Evropa. Značilno za te dve skupine je takšna, če ima nekdo visoko obdavčitev dela, ima potem nizke davke na potrošnjo. Veste, kaj je pa značilno za Slovenijo? Da Slovenija je pa v vrhu prav pri obeh dveh skupinah. Torej smo znotraj Evropske unije v vrhu tako pri višini davka na potrošnjo, kot tudi pri davkih na delo. Ni nam potrebno posebno poudarjati, da bi z nižjo obdavčitvijo smo prepričani lahko zbrali več proračunskih prihodkov. Mi smo prepričani, da bi nižji davki predvsem zmanjšali sivo ekonomijo in pa delo na črno, ker višji kot bodo davki, bolj bodo ljudje se izogibali plačevanju davkov, več bo črne in sive ekonomije. Spet vse pričajo in povedo konkretne stvari, primerjave med Slovenijo in naprimer Slovaško. Če želite dati delavcu v Sloveniji neto plačo 1000 evrov, mora delodajalec zanj plačati 2000 evrov. Razlika med Slovaško in Slovenijo je ta, da če na Slovaškem date delavcu plačo 1000 evrov neto, zanj delodajalec plača 1300 evrov. Torej, v Sloveniji je delodajalec za istega delavca, za isto plačo, za 700 evrov bolj obdavčen. In to nas dela nekonkurenčne in tudi dolgoročno nevzdržna stvar. In eden izmed ključnih problemov pa je tudi ta, da so slovenska podjetja prezadolžena. Številni upozarjajo, da za ta prezadolžitev je rešitev več lastniškega kapitala. To se sicer sliši zelo enostavno, po domače pa povedan, pomeni, da morajo ta podjetja vložiti več denarja, do tega pa lahko pridejo samo na dva načina,
ali prvič, da dobijo strateškega partnerja oziroma podjetje prodajo tistim, ki ima denar, da podjetje razdolži in ga razvija, oziroma na drugi strani, da davčno razbremenimo podjetja, da po obračunanih davkih delodajalcem ostane več denarja za delodajalcem ostane več denarja za razdolževanje. Skratka, zaključil bi s tem, da nas je politika izogibanja reform in politika dodatnega zadolževanja pripeljala v nek začaran krog, iz katerega bo izjemno težko izstopiti in zaradi tega verjamem, da bomo v tej volilni kampanji nepriljubljene stranke, ki bomo ljudem predstavljali žalostno resnico, ki bomo ljudem govorili, kaj je potrebno narediti za to, da se bojo razmere spremenile, te stvari so žal neprijetne in upam, da ne bodo nagrajene tiste stranke, ki bodo obljubljale še več trošanja, še več zapravljanja in ki bodo nasprotovale vsakršnim strukturnim reformam. Prav tisti, ki nasprotujejo vsakršnim strukturnim reformam, so največja nevarnost za državo. Oziroma, če sem še bolj konkreten, tisti, ki nasprotujejo vsakršnim reformam tudi na področju pokojnin, dolgoročno najbolj škodujejo prav upokojencem, ker se s tem pokojnine realno najbolj znižujejo.